poti v Trento, se pa najraje ustavim na Vršiču za zajtrk. Dober tek. Živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Trenutno sem še na Vršiču, ampak pičimo v Trento. Gremo. Preden se zadiham v tele strme trentarske brege, imam pa še plan za danes, zaupam. Trentski pelc je A-plan, upam, da se te meglice pa to, da se razkadijo in da bo razgledi taki, ki se spodob. Se pravi, vrh je 2100 pa še nekaj metrov. Je pa lociran, se pravi, tukaj je Trenta, na oni strani zadnja Trenta, Bavški Grintovci, Jalovec na oni stran, tukaj je Triglav, bojo res razgledi, bojo fantastični. Samo malo se tole spuca, tamle gor so križki podi. Gor parkiral sem na konc Trente, čez most na desni strani in mislim eno malo krožno turo narediti. Gor grem po teli nemarkerni potki, malo višji sem pridružil Molateri, ki sem jo lanskrat prehodil skupaj z gospodom Lojzom. To je ta 80 let star gospod, če niste tistega videa gledali, ki so se tle gor skupaj potepala, bom delil. Mogoče ga zdaj na poti dol obiščem. V glavnem, probam, kar se le da, krožno turo narediti. Tako da, gremo. Pogled na avto. To je pa že ena tretja ali pa četrta grapa, ki jo prečkam. Tukaj v teh bregih so pa ljudje včasih živeli. Tole pogled prta lepo špičil. Evo ga, tole pa Molatera. Tukaj par 10 metrov nazaj sem še eno grapo prečkal in tam je tudi ena pot urisana, da gre gor. Ampak nisem nobenih sledi gor videl, tako je po mojem, že ta je sicer lahko sledljiva, lepa, ful lepo speljana, ampak malo zaraščena. Una mora biti pa pač precej bolj divje, pa danes ne bi nekaj eksperimentiral. Sem rekel, grem kar tlele na Molatero, pa pičimo gor. Je pa to, vsaj kar jaz vem, ena najlepših ohranjenih Molater. To pa sigurno zaradi gospoda Lojza, ki jo vzdržuje pa skrbi, da voda lepo odteka s poti. Molatera je pa seveda tudi super, zato ker ima tak lep naklon in lahko tudi kaj povem vmes. Zdaj ste že videli v štartu, da imam camper box noter. To je to, kar so z Mitjetom ustvarila. In tale podaljšan vikend tle po Obovcu oziroma po Soču ga bom sprobal. Danes smo tle Trentski pelc. V planu jutri verjetno svinjak, pa se bom pa malo po slopovih verjetno v nedeljo sprehodil. Vmes sem pa še malo povem, kako se camper box obnesel.
15. serpentina. Če se sprašujete, kaj ta mulatjera tle dela, seveda so za to krivi Italijani. In v času Rapalske meje, se pravi med obema svetovnima vojnama, so imeli en kup idej in želji pošvediti slovenske zemlje. In tukaj gor so tole pot naredili samo zato, ker so pod glavo na Stari Utri so naredili topovske položaje, oziroma niso jih dokončali, mislili so jih narediti, da bodo čez Vršič streljali na ono stran. Mislim, ne vem sploh kako komentirati, ampak sej vseeno. In zato so rabili seveda tole skoraj cesta, je kar orang mulatjera, se da še zmer s kakšnim džipom tle komod gor peljati. In tukaj so šla tudi lanske z Lojzom na to glavo gor. Še to par ovinkov višji bom spet na peš pot zavil in ne bom sledil mulatjeri čisto do vrha. No, 19. serpentini imam pa tamle dol en izvirček, oziroma studenček. Tukaj jim tudi šel. Bom spet zapustil mulatjero, pa šel po peš poti naprej. Seveda je vse tole delo gospoda Lojza. Po tej potki, kjer zdaj hodim, me tudi jesen gospod Lojz peljal in zdaj bom nekaj časa sledil. Tole nič obetavno ne kaže, ne? Ja, če gor kam prišel tam na Stare Utre, pa bo takole, bom nek plan B iskal, mogoče Plešivc. Mislim, da je Plešivc v ten vrh, tudi nekaj čez 2000 metrov visok. Saj iz pred Vršiča je bilo videti, da Plešivc je pa zunaj. Takole izgleda pa na drugi strani Soče. Tale ta prvi vrh je Velika Tičarca, zadnji je pa greben Lepega Špiča. Pri telih skalah, ki prijemo takele stene, je pa razpotje. Če bi šel levo gor, bi prišel direkt do Lovske hiške, kam bomo tudi pol prišli. Imel sem najprej to plano, ampak glede na to, da moram zdaj malo zavlačevati, pa upati, da se bo kaj spihalo oziroma skadil, bom šel pa po daljši turi, to, kam je tudi gospod Lojz lanskrat peljal. Pogled proti Krnskemu pogorju, pa dol v Trento. Ja, lepo Špičje se počasi puca. Se pa pot malo poravna, bi šel pa lahko levo naprej gor, ampak zdaj še desno na eno lepo razgledišče. Evo ga, razgledišče. Pod nogami nam leži Trenta vas. Tole naprej je Zadnica. Triglav se že vidi, super je.
Tukaj gor so Kriški podi, Razor je v oblakih, tudi Prisojnik oziroma Prisank, tole pa še Veliko Špiče oziroma Lepo Špiče. Mogoče pa tole tudi ta prav plac, poleg tega, da sem naredil prvo pobiranje klopov, pa uživam v razgledih, da tudi nekaj pojem pa popijem. Za prvo malico bojo banane, pa pa datli. Malo se je razkadilo, ne? Prej sem bil malo površen, tole je še Zadniški vzebnik, za njem je Kanjavc, pol tole gor je Pihavc, pa Goličica. V opis videa bom dal pa tudi ture, ki sem jih delal, pa posnel tlele iz Trente in Zadnjice. Ja, tukaj sem kar bil zdaj, 45 minut, je prav skoraj vroče na soncu. Kot ste videli tamle gor, se je kar nekaj razkadil, na tej strani pa še zmeraj kar slabo kaže. Proti Krnskemu pogorju, tudi tukaj gor zdaj ratuje malo prijaznejše. Ko pridemo do skal, pomeni, da smo pa spet na mulateri. In tukaj za ovinkam so pa Italijani svoje umetnine delali. No, tole je Vršič. In tukaj sem imel nekaj idejo, ne vem točno, kje bi te topoje postavili, ampak tle gor nekje in bi pač kaj obstreljevali. Tole pa Prisank. Tukaj je bila baje ta stara lovska koča, ta nova je pa gor na sedlu. Pa glih zdaj razmišljam, da praktično točno pol leta nazaj sem se tle sprehajal, oziroma sva se z gospodom Lojzom, ko so bili najkrajši dnevi v letu, so bila tle, no zdaj so pa najdaljši, tako da normalno pol leta imam. To je lovska hiška, pogled proti Krnu,
Tole je pelc. Tukaj mora biti pa pleša. Ali plešivc. Ja, nič ga ne počas gor, ne? Tamle pri lovski hiški smo nekje na 1600 metrih, tako pa do vrha je še 500 metrov višincev, tako to je dobra urca. Zgleda, da je bila pot častle markirana. No, zdaj se vidi pa cela panorama. Zdaj sem pa na razpotju, kjer in gor lahko na ta plešivc ali plešo ali karkoli že. Ali pa na pelca. Da pelc je še kar malo oblakih, tako da malo sem v dvomih. Kaj pravite, če pelca pustimo zaenkrat, ko bo malo lepši razgled? Pa zdaj skočim tamle gor. Saj ni omegleno, se bo vsaj nekaj videlo. Kakšna razpoka. Kar moram verjeti, tale pot je bila tudi nekoč markirana. Če se pa ne motim, na enih zemljevidih, meni si na PZS map, da sploh ni več orisana. Tudi kot ne markirana. Ne. Mislim, da na enem zemljevidu vem, da sploh ni noter. Pelc se pa ne more odločiti, da bi bil v megli ali ne. Ker že je kazalo, da se bo vse spucalo, ne, se je pa nazaj zabil. Kaj pa to? Če se ne motim, je tole pomladanski jeglič. To ga še nisem videl na kupu. Kakšen pogled se nam je odprl. Tamle desno je Vršič. Pa so tole Mojstrovke v megli. Pa takole nekako, tukajle mora biti Jalovec. Tamle je zavetišče pod Špičkom. Tukajle sem tural tudi enkrat delal okoli 2-3 leta nazaj. Kaj je hudo je. Tukajle je planina za potok, spod se za Potoške slapoje vidi. To, če še niste šli pogledat, morate iti. To je pa proti Pelcu, ne, pa proti Krnskemu pogorju. Ampak, kakor vem, moram kele gor iti, da je tisto vrh. Je nič, selfie sta prvega vrha, gre malo nižji, pa probam še kele do Plešivca iti. Je nič, tlele bom kar priječil, pa tamle zgleda gor ena čistina, da gre proti vrhu, no. Da ni borovcev. Ko pa ni markacij, so pa možici v pomoč. Pa ne morem verjeti, tudi to je bilo markirano, tudi tle so oznake. Zdaj pa tlele gor, točno tle, ko sem že odprej, ko sem videl, da je najbolj logičen prehod. Malo luštna pot je tle. Ja, to je pa zgleda to, da sem končno prišel na Plešivec. Tle se pa še lepš Vršič vidi. Piš, kakšne odbite stene so tle.
Jalovec se tudi hoče malo pokazati, ampak ne čist. Na drugi strani pa isto, kot prej. Ja, še en zelo lep pogled v zadnjico. Tole je dolina Mlinarce, ki se prav gor, zgornji del Mlinarce se začne med Razorjem pa Prisojnikom, tole pa seveda Vršič. Tamle dol je pa izvir Soče, ne. Se ga sliši. Ja, najlepši pogled je tukajle proti Vršiču. Stavljajo se bolj v oblakih. Tako da, na zdravje, pa dober tek. Je nič en selfie z vrha, ne. Tole mislim, da je Pelc ali pa mogoče malo zadnji, da je Pelc. Kot vidite, se je celo malo zgleda razkadil, čeprav povsod okoli vse ostalo zgleda bolj zaprto, kot je bilo. Ja, nič kaj, jaz že malo sončka pogrešam in grem proti dolini. Pojdite z mano. Zdaj šele vidim, da se je nekdo toliko potrudil, da je markacija tle celo sivo barvo prebarval, da pot ni več markirana. Ampak, glej ga zlomka, rjava barva oziroma siva barva je šla dol in se spet rdeča vidi. Zdaj ga pa še celo malo sonček obsijal. Sonce pokaže, pa tako je vroče. Je nič, gremo dol, ne. Kdo bi si mislil, dol gre kar precej hitreje kot gor. Spet sem na razpotju za
trendski pelc, ampak kljub temu, da me draž, da se je dal ven z megle, ga bom enkrat drugič obiskal, pa verjetno še s kakšno družbo, še kdo z mano, ker v tele konce se splača večkrat prijeti. No, zdaj vejte, pred dežem. Tamle gor sem bil. Tale bova počakal. Tale mulatera je drugače tudi precej priljubljena, kakor vem, pri kolesarjih oziroma gorskih kolesarjih in e-kolesarjih. Ja, glede na to, da je tudi tukaj okoli 1600 metrov, ne, pa dol se začne vzpon še prej kot tisti na Vršič, je treba glih na toliko višinco premagati. Cesta pa vseeno malo slabša. Pogled proti glavi in seveda proti Trenti. Koliko je tole neverjetna mulatera. Že te prvič sem bil navdušen, zdaj sem pa še precej bolj. Res pa je, da te prvič, ko sem bil tle, je bilo pozima. In itak vse tole zelenje, rožice, macesni zeleni, pa to, da sem v kratkih hlačah, po kratkih rokavih, tudi to naredi. Še doda malo tej lepoti. Še eno pomembno informacijo imam za vas. Na spletni strani odlično.si, se pravi suho sadje, oreščke, semena in te stvari, kjer pač na tej strani to dobite, boste vse te stvari s kodo v naravo dobili zdaj po ta novem 20% ceneje. Tako da pejte, izkoristite to kodo, pa več, ko bo nakupal, več bo tudi možnosti, da ostane 20%, ker seveda mi tudi oni, je tudi njim v interesu, da če je več prometa, da je tudi več popusta. In glede na to, da eni kar pridno koriste ta popust, se pravi prej 15%, zdaj pa 20%, kar pejte pogledati. Morate pa nad 5 evrov kupiti, da koda velja. Triindvajseta serpentina. Zdaj sem se spomnil, da imam še dolg iz prejšnjega potepenja tlele, ki je bil to kratek dan in nama zelo je zanimivo uspel skočiti še na planino Berebica. Je pa po mojem zdaj glih tle nekje pod mano. Sam je tak smoten gost. Ne bom šel zdaj pogledati. Kakšna ogromna skala, ko se glih tle ustavlja. Tako izgleda, da je to. Planina je sicer luštna, majhna, sami pa presodite, če se splača obiskati. Vzame vam pa 5 minut. Spet sem na mulateri. Zdaj pa tudi že počasi prihajam do 19. ovinka, kjer smo za gor grede zavili stran z mulatere. Pa smo na 19. serpentini in tudi med drugim pri vodi, ampak jaz sem še dost. Gremo kar dol. Dvanajsta serpentina.
10. serpentina ima pa najlepši razgled. Zdaj pa obnovljena hiška. Tale vrata so pa znak, da prihajamo na Lojzovo posestvo. Evo, pa sem gospoda Lojza našel na njegovem domu. Malo so poklepetala zdajle. Pravite, da ste v redu, ne? Ja, ja. Da je... Ja, zdaj sem bil jaz gor, ne. Ja, je tudi gor urejal, rezal. Kaj ste rezali? Ja, vse, ne. Pa tiste suhe, polomljene. Zato je pa vse tukaj zrihten gor. Malo smo pogledali, ne, kaj delajo, ove gamse. Ja, pa jelene. Ja, a je dosti jelenov tle? Precej. Aha. Ja, ja. Vse jih imamo, vse. Ko pa medvedov pa tle ni? Ja, je bil. Aha, Ja, ja, ja. jaz sem ga kakšen mesec pa pol nazaj srečal. Ja, ja, ja. Kaj pa svinje? Kaj? Svinje? Ne, tle je, Ne. visoko se nima, ki jeste. Aha, Tudi hranjenje, ne. A. Kjer je krompir, čompe, ne. ja. Ali pa sadje, ali da so vinograde, ne. To je v glavnem dobro. Super. Za njeha. Ja, no, hamster s tem prehnul, ne. Ja, Ne hoče. glasen sem bil. Ja, morate biti potiho, jete. Bolj pa paste. Ja. Se pa še kaj vidimo, ne. Ja, absolutno, še prijem. Zdaj moram še na pelca iti, ne, Ja, da ja. naslednjič počakam, tako da Ja, ja. še pridem okoli. Ja, gospod Lojz me je še pospremil malo proti avtu, tako da lepo se imejte. Hvala, čau. Ja, tole je bilo pa res za piko na i, še sem bil tlele, sva siguren kakšno urco klepetala. Se še malo dodatno pooblačil. Res je kakšen žar pri takmu gospodu v zrelih letih, bom rekel. Res je za zgled. Mi je pa spet en kup enih stvari povedal, med drugim tudi, da je včasih imel v bližini hiše imel en študent, ki je pa med potresom, ki je bil v Posočju, koliko je bil, 20 let nazaj, kaj takega, je pa študent presahnil. Ko si pol lahko misliš, kaj se to dogaja noter v zemlji, ko se to zatrese. Zdaj se pa že orang Sočo sliši. Zdaj se moram pa kakšen kilometer nazaj vrniti po cesti. Ne, kakšna barva. Najprej bo treba malo jesti, pa vodo.
frišna je. Pojedel sem en smuti, zdaj treba pa še malo dodatne hidracije s kumerom pa s paradajzom. Sem pa že v štartu vedel, da mi bo manjko en pult, tako da moram en predalmoren prerihtati v pult, da bom lahko tam pol rezal pa vse te stvari. Ne bom za to uporabljal postelj. Ja, zaključek je treba še narediti, ne. Včeraj sem ga pozabil, tako da ga danes v soteski fratrce delam. Tole je slab parabola in hkrati tudi vabilo, da si pogledate tudi naslednji video. Ja, tale tura pa še en tak cukrček, rečemo divini, še malo popoprano z obiskom gospoda Lojza. Mogoče škoda, da je malo vreme ponagajal, da niso bili res oni razgledi, ker jalovce mora tam noro videti, tudi seveda Triglav in vse te naše najbolj eminentne gore. Bavški Grintovec, oziroma ja, Bavški Grintovec mora biti tudi mora biti nor pogled nanj. Ampak, tako kot vedno pravim, še en razlog več, da bom še šel te konce in res je lepo. Mi je pa zanimivo, da je pot bila markirana, danes je pa v bistvu označena kot brezpotje. Škoda, da ni te volje, da bi vzdrževali take res fantastične poti. Tura tehnično ni kaj dosti zahtevna, kar se pa se pravi iskanje tiče oziroma poti, orientacije, pa rečemo, da bi ocenil od 1 do 5 bi rekel 3. Nič posebenega. Nekje je treba malo se orientirati oziroma malo pogledati, kje so sledi pa tudi te zbledele oziroma prebarvane markacije. Tudi pa to. Je pa fizično pa kar precej zahtevno, po mojem, da je okoli 1500 višincev, nekaj takega. Imate vse podrobnosti v opisu. Zdajle kliknite za naslednji video. Fratrca bo par dni kasneje, tako da če gledate to takoj, ko vam pride fratrce še nav, si pogledajte pa kje drugega. Lepo, da ste ostali z mano do konca. Verjamem, da ste uživali, jaz sem res ful užival. In raziskujemo naprej tlele Trento, pa te konce. Uživajte, pejte v naravo, lepo se mejte, koga objemite in se kmalu vidimo. Čau!